Lep pozdrav iz Studija 12. Danes se pogovarjamo o vzgoji za življenje in to znotraj šolskega sistema. Zadnja leta in desetletja lahko opažimo naraščajoče nezadovoljstvo šolskim sistemom, tako strani staršev, učiteljev, pa tudi otrok. Pojavljajo se alternativni koncepti, ideje in šolske prakse. In danes bomo spregovorili o eni izmed njih. Imenuje se Vzgoja za življenje oziroma po angleško Education for Life. Z nami v studiju gostimo dr. Tino Rutar Leban iz Inštituta za celostno vzgojo in izobraževanje otrok Lila. Tina, lepo pozdravljen. Pozdravljeni. Pa začetek, model poučevanja vzgoja za življenje. Katere ideje, prakse in koncepte prinaša v šolstvo? Ja, principi poučevanja vzgoje za življenje izhajajo nekako iz vzhodne filozofije celostnega razvoja človeka. Prihajajo pa iz Amerike, kjer jih je utemeljil avtor Donald Walters. In v Ameriki po teh principih že 40 let delujejo šole, več jih je, nekaj okrog 7 zdaj v tem trenutku. In sicer v celotni vertikali izobraževanja, torej predšolska vzgoja, osnovnošolska in srednješolska vzgoja, pač izobraževanje. Zdaj zadnjih 5 let pa tudi program, v bistvu college program, na katerem izobražujejo učitelje po tem sistemu. Principi dejansko vpeljujejo v samo izobraževanje velik poudarek na individualnost, torej pristop k vsakemu posameznemu otroku in pomoč oziroma podpora otroku, da znotraj izobraževanja in svojega celostnega razvoja stopa vedno korak naprej. Zdaj, take največje razlike oziroma največji poudarki, ki so mogoče novost za slovenski prostor, so, recimo, eno od teh je delo z otrokovo energijo. In sicer v tem smislu vsi se zdaj že zavedamo, da če nimamo dovolj energije, če ni ta energija dovolj v nekem smislu usmerjena, fokusirana, če nismo zbrani, se bomo zelo težko nečesa naučili. Če se, ne vem, lotimo učenja, neke zelo težke stvari zvečer ob 10, ko smo že zelo utrujeni, bomo zelo, zelo težko se tega naučili. Ampak nekako naš šolski sistem, ampak ne samo naš, tudi nasplošno vsi šolski sistemi trenutno po celem svetu, nekako tega ne upoštevajo. Ne? Pričakuje se, da otrok pride ob 8:00 ali takrat, ko se pouk začne v šolo in da je takrat pripravljen, da ima dovolj energije, da je zbran, skoncentriran in da seveda učitelj napiše naslov na tablo in začnemo. Tukaj znotraj to vrstnega poučevanja, torej znotraj vzgoje za življenje, je razlika v tem, da učitelj dejansko posluša oziroma je uglašen in spremlja energijo vsakega posameznega otroka in tudi razreda kot celote in ne začne pouka, dokler ne vidi oziroma oceni, da imajo vsi otroci dovolj energije, torej so pripravljeni, in da je ta energija usmerjena, torej da so zbrani in šele takrat v bistvu jim začne podajati snov na tak ali na drugačen način. Recimo, če damo en tak zelo praktičen primer, ne vem, zjutraj je ura 9, ura matematike in zunaj začne snežiti. In seveda bojo vsi otroci se nalepli na okno in začeli opazovati pač ta sneg zunaj. Zdaj, v javni šoli, ker tudi kot sistem ne dopušča zgubljanja časa, torej na predmetniku je matematika gremo, bo se da učitelj mogel te otroke prizemljiti oziroma jih prisiliti, da bojo delali matematiko in izkupiček te ure bo najbrž zelo slab. Otroci ne bojo zbrani, ne bojo pač poslušali. V sistemu vzgoje za življenje pa bi učitelj v tem trenutku ocenil, da nima smisla podajati matematike. Bi otrokom rekel, v redu, oblečmo se, obujemo, gremo ven, pogledamo ta sneg, imamo zdaj namesto matematike na urniku recimo okolje, pa si bomo ta sneg pogledali, pridemo čez 15 minut nazaj in nadaljujemo z matematiko, če boste zbrani. Poleg tega ne samo to, da pač učitelj poskuša prilagajati tudi na ta način otrokom pouk, se vedno učne enote znotraj tega sistema postavljajo oziroma gradijo v 4 fazah. Prva faza je najprej dvig navdušenja med otroki. To je tudi tisti del, ki dvigne energijo otrok. Si predstavljamo, če otrok, ne vem, sloni na pol zaspan in nezainteresiran na mizi, se bo na drugačen način učil, kot če je ves navdušen nad nečim. Ni nujno, da je nad konkretno snovjo, lahko zgolj to navdušenje spodbudi učitelj z nekim vicem, z neko zabavno aktivnostjo pred tem za otroke. Potem je treba to energijo, ki se jo dvigne z navdušenjem,
malce usmeriti, fokusirati. Tudi tukaj so učitelji pač podkovani z naborom številnih aktivnosti, pa tudi sami si jih zmišljujejo glede na razred, ki ga imajo, ki otrokom pomaga, da recimo usmerijo svojo pozornost na neko točko. Recimo en tak zelo banalna stvar je, otroci stegnejo roko pred sabo in z palcem rišejo v bistvu znak za neskončnost in se koncentrirajo na svoj palec. Recimo traja lahko pol minute ta vaja, ampak pomaga otrokom, da v bistvu se uspejo skoncentrirati. In šele na to jim učitelj predstavi, ko je prepričan, da je energija prava, da so otroci zbrani, in predstavi snov. In zdaj učitelji, ki poučujejo po klasičnih sistemih ali pa v klasičnih šolskih sistemih, rečejo, ampak pol nam zmanjka časa. Res, da v javnem sistemu, če rečemo, da imamo 45 minut za neko snov, ne, za neko uro, potem mogoče zmanjka časa, vendar se otroci veliko bolj učinkovito na ta način naučijo enkrat te stvari in jo potem tudi znajo in tudi sledenje in raziskave, ki so jih delali pač v Ameriki v teh 40-ih letih, so pokazali, da njihovi otroci praktično potem ne rabijo ponavljanja. Ne, torej za neko snov, ko se enkrat naučijo na ta način, ni potrebe več po ponavljanju. In po tej konkretni izkušnji, torej po tej tretji fazi, ne, torej ko otroci spoznajo snov, seveda čim bolj izkustveno, ne ex katedra, je potem še četrta faza, ki je tudi zelo pomembna, kjer otroci delijo svojo izkušnjo, ali to znanje, ki so si ga pridobili, ali pa mogoče čustva, ki so jih ob tem doživljali, odvisno od tega, kaj je bila izkušnja, delijo s svojimi sošolci, lahko v paru, v skupini, lahko z učiteljem. In to je še tista dodatna stvar, ki prizemlji njihovo znanje. Takrat, ko moramo nekomu drugemu razložiti neko stvar, si moramo v glavi stvari še toliko bolj strukturirati, da jih lahko jasno povemo. Ali pa, če recimo neko izkušnjo vežemo na neko čustvo, je to potem bolj trajno. Ne? Si trajno zapomnimo in zaradi tega je v bistvu ta sistem tako zelo učinkovit. Torej, da kasneje potem ni treba otrokom tega ponavljati. To je recimo en tak najbolj paradni kon, to delo z energijo in ta v bistvu tudi razlika v organizaciji potem samega pouka. Tak se mi zdi kar ogromna razlika, ne, kar sem slišal, se pravi, da so faze učne ure, da jih je več, pa so različne, se pravi, navdušenje, potem dejansko potem učenje in potem deljenje teh izkušenj. Ne. In prav tako se ne sledite neki, rečemo, rigidni strukturi klasičnega šolskega sistema, kjer je pač 45 minut in potem pauza 45 minut. Ampak vredno, šola za življenje vse ne sledi neki strukturi. Se pravi, verjetno ni stvar samo prepuščena sama sebi, ampak neka struktura mora biti, ki se pa razlikuje od klasične. Ne? Kakšna pa je ta neka nova, dinamična, fluidna struktura? Ravno zato, ko govorimo o teh, o vzgoji za življenje, jaz ne rada govorim o strukturi, o sistemu, o modelu, ampak raje o principih. Takoj, ko rečemo, je nek sistem, je nek model, potem ga že moramo organizirati. Potem moramo reči, pouk se začne ob tej uri, konča ob tej uri, učitelji morajo delati na tak način, vsak učitelj dela, ne vem, učna enota traja tok. Ne. Znotraj tega modela, sistema, ne, ki ni model, sistem, so principi, ki se nanašajo predvsem torej na to, da vsak učitelj obvezno, nujno dela z energijo otrok, ne samo z energijo otrok, ampak tudi svojo lastno energijo, ker v bistvu je energija celotnega razreda odvisna od energije učitelja. Potem, da učitelj v vsakem trenutku dela in v bistvu podpira otrokov celosten razvoj. Ne samo, vse ta celosten razvoj je več ali manj zapisan v vseh kurikulumih, tudi v našem javnem, torej vzgajamo celostno, ampak potem v praksi ne, se zgodi, da recimo za razvoj čustvene inteligentnosti oziroma za podporo razvoju čustev pri otrocih enostavno učitelji nimajo časa. Imajo pač strukturo znanja, ne, ki naj bi podpiral razvoj uma in mišljenja, zdaj tukaj smo tudi, ne, znanje in nizanje nekih podatkov tudi ni, ne, razvoj uma je tudi še vse kaj drugega, ampak vsaj to, ne, to je tisto, kar potem pride v spredje za socialni razvoj, ne, torej za konkretno pomoč in podporo otrokom v socialnem smislu, torej otroke učiti, kako razumeti, da smo drugačni, razumeti perspektivo drugega, kako se učiti sodelovanja, timskega dela, vodenja in podobnih stvari, ki so nujne kompetence, ki jih dejansko naša družba od otrok pričakuje, zato v našem sistemu pač časa ni tukaj noter. Ti principi v bistvu enakovredno dajo v spredje tako razvoj uma, kot tudi razvoj čustev, razvoj telesa, ki sicer je tudi v naši šoli, vsaj skozi pač telesno vzgojo, pa učenje v zdravi prehrani, pa higieni in tako naprej, dost poudarjeno.
Pa še poleg teh treh, ki sem jih zdaj naštela, še razvoj volje. To je tudi ena stvar, ki jo prinaša v naš slovenski prostor, ti principi prinašajo na novo, vsaj jaz nisem zaznala tega na ta način. In sicer specifično se aktivnosti v šoli, učitelj jih specifično postavlja v smeri oziroma v podporu razvoju volje posameznega otroka, ker v odraslosti na nek način potrebujemo vsa ta štiri orodja, ki sem jih zdaj naštela, torej zdravo in razvito telo, zato da nam služi, da lahko funkcioniramo, določeno stopnjo čustvene inteligentnosti, zato da lahko sodelujemo z drugimi, pa zato da ne trpimo preveč, pa ne doživljamo preveč neprijetnih čustev, voljo, zato da cilje, ki si jih zastavimo, da se jih najprej znamo zastaviti in da jih potem tudi dosežemo in seveda um, ki nam služi, da lahko to izpeljemo. In vsa ta štiri področja so enakomerno podprta znotraj te šole, torej učitelj posebej pripravlja aktivnosti na vseh področjih. In sploh kar se tiče volje, recimo, če je to ena taka stvar, ki se mogoče najmanj znamo predstavljati, kako to zgleda, je ta volja najbolj vpeta v posamezne projekte, ki jih otroci delajo znotraj šole. Večji poudarek je na to tam po 10. letu, ko se v bistvu tudi otroci vstopajo v to adolescenčno obdobje in takrat je ravno glavno obdobje, ko se ta volja razvija in ko otroci nujno rabijo potrditev, da zmorejo sami, da zmorejo določene aktivnosti, določene projekte kot odrasli speljati tudi sami. Tako da ti projekti izgledajo tako, da se šola poveže z zunanjimi inštitucijami v svojem pač bližnjem okolju in vsak otrok si izbere nek projekt, ki je vezan, oni temu rečejo service project, torej to zdaj prevesti v slovenščino včasih malo težko, ne? Na nek način, kako lahko šola oziroma vsak posameznik služi svoji skupnosti. Otroci si izberejo, delajo različne stvari, nekateri pomagajo v knjižnici, nekateri v domu za ostarele, prebirajo kakšne zgodbice, nekateri pomagajo otrokom, ki imajo težave, učne težave ali tako. Skratka, vsak si izbere en projekt, mora si zastaviti cilje, seveda mu učitelji in starši pri tem pomagajo, starejši, ko so otroci, bolj so ti projekti zahtevni. Zastavi si torej na začetku leta neke cilje, ki jih bo dosegel in tudi se mu pomaga in tudi se sam nauči, kako si postaviti potem kratkoročne cilje, kako bo ta cilj dosegel in potem del pouka, dejansko učenec preživi izven šole. Torej, na tej inštituciji, seveda zdaj odvisno od starosti, desetletniki seveda niso poslani sami ven, ampak recimo, ko govorim bolj pol o srednješolcih že, torej grejo in del pouka, ne, v srednješolci celo en cel dan pouka preživijo v teh projektih. In to je mladostnikom sploh, ne, to da občutek, da zmorejo, da lahko pomagajo in služijo svoji skupnosti, poleg tega jim da tiste pomembne izkušnje, ki jih potem rabimo v odraslosti na nek način, ko smo predstavljeni pred nek izziv, ko si rečemo, aha, se to zmorem, ker sem že takrat in takrat dokazal, da to zmorem. Šolski sistemi nekako veljajo za dele družbe, ki se najpočasneje razvijajo, prilagajajo spremembam v svetu. Pa me zanima, a smo v Sloveniji po vaših izkušnjah pripravljeni na neko tako novo paradigmo, nov pristop tudi v praksi? Moj občutek je, da ja, imamo željo po novih izkušnjah, praksah, pa tudi uvajanje novih principov, pa me zanima, ampak smo pripravljeni kot, ne vem, kot ljudje, kot starši, predvsem pa kot učitelji. Imamo recimo, učitelji so nekako ključni del vsake šole. Imamo dovolj izobražen kader tudi v teh mehkih disciplinah, čustvena inteligenca, osebni razvoj, da lahko dejansko ta koncept pripeljemo tudi v prakso v Sloveniji. Ja, to je bilo tudi moje prvo vprašanje, ko sem začela razmišljati o tem, da bi dejansko te principe pripeljali v Slovenijo na ta način, da bi zaživeli kot šola. In sem zato skupaj s kolegicami v bistvu izvajala zdaj v zadnjih dveh letih različne izobraževanja, s katerimi sem v bistvu seznanjala s temi principi učitelje tudi v javni šoli in seveda tudi starše. Starši so definitivno pripravljeni na to, pač nek odstotek staršev, ne, to je vedno večji je ta odstotek, ki razumejo in vidijo, da je družba drugačna in da otroci dejansko potrebujejo drugačne kompetence, ko pridejo iz šole v to družbo. In tudi učitelji, ne, zanimivo, mi imamo v Sloveniji ogromno krasnih učiteljev. Ne. Zdaj, sistem je ena stvar, druga stvar so posamezniki. In tako kot ste rekel, je dejansko šolo kot tako dela posamezen učitelj.
Torej, ni pomemben sistem tukaj, ampak dejanski odnos med posameznim učiteljem in posameznim otrokom. In v Sloveniji imamo ogromno, ogromno krasnih učiteljev, ki že sami po sebi tudi delajo po delno tudi po teh principih in se v resnici niti ne zavedajo. Vse to so, ker ti principi dejansko so tako nekako zelo globoki in zelo pristni in zelo sprejemljivi praktično za družbo, ker so zelo naravni. In jaz sem spoznala, moram reči, v teh dveh letih resnično ogromno teh krasnih učiteljev in tudi, ko so prišli na izobraževanje, zelo navdušeni, torej sprejeli, ampak kaj se pol zgodi, ko pride posamezen učitelj, zopet v neko šolsko, splošno šolsko kulturo, klimo, v sistem, ne, kjer seveda so tudi učitelji omejeni, torej 45 minut ne, in potem zvoni in se včasih učiteljem zgodi, da rabijo, ne vem, 10-15 minut, da otroke navdušijo, da dvignejo energijo, da jih uspejo, ne, pelja do tja, kjer so skoncentrirani, potem pa kar naenkrat zvoni in jih sred, ne, sred tega najbolj konstruktivnega procesa, v bistvu ta zvonec zmoti. Tako da potem počasi to navdušenje tudi pri njih spet izzveni in se nekje zgubi. Ampak tisti ta dobri učitelji dejansko delajo po teh principih in tudi učitelji, ki jih mi zbiramo zdaj v bistvu za to, da bi delali v šoli, ki bi delali izključno po teh principih, torej ne znotraj neke šole, kjer delajo tudi drugi učitelji, ki delajo drugače, so prišli iz javne šole, torej so tam že zaposleni in delajo po teh principih. Tako da se da in jaz mislim, da je Slovenija zelo pripravljena za to. Tudi učitelji so seveda, ne vsi, ne. Tako, spet ne moramo reči, da so vsi učitelji tako odprti za ta, za to vrstne principe dela. Moram pa reči, da je tak način dela z otroki zelo, zelo zahteven. To ni tako, ne, ena čarobna palčka, da potem pa pač to gre samo, ne. Treba je ogromno dela in predvsem ogromno dela na sebi kot učitelj. To je ključ, v bistvu ključni element celotnega tega sistema je učiteljeva duhovna in osebna rast. In tudi, ko sem jaz osebno bila pri avtorju, torej pri gospodu Donaldu Waltersu, na pogovoru lani konec poletja in sem ga vprašala, sem mu rekla, glejte, mi delamo po teh principih, se trudimo pač postaviti šolo v Sloveniji, dajte mi prosim povedati, kako naj jaz vem, kot je dober učitelj. Ne, jaz pač učitelje spoznavam sicer, ampak vseeno, jaz nisem nek zelo, zelo čist element, da bi zdaj rekla, ta učitelj je pa super, lahko se meni zdi, ampak nimam tega občutka. In on je rekel, tri stvari so glavne pri učitelju. Prva stvar je ta, da ima zelo rad otroke. Druga stvar je ta, da se zaveda, da je v bistvu bistvo življenja, predvsem pa bistvo poučevanja, lasten, torej učiteljev duhovni in osebni razvoj in da torej sam neprestano dela na tem, torej da ima neko duhovno ali pa osebno prakso, s katero se poglablja vase, v bistvu sam sebe raziskuje in se izboljšuje v tem procesu. In tretja stvar je ta, da najverjetneje, najbolje, da nima preveč izkušenj v nekem javnem sistemu, ker potem traja nekaj časa, da se najprej odnavadi vseh teh rutin, v katere je padel, če si seveda ni sam prilagodil stvari in se potem na novo nauči teh principov. Tule sem si zapisal, da sta poleg vseh predmetov iz javnih šol v predmetniku prisotna tudi dva nova in to sta osebni razvoj in pa sodelovanje in razumevanje drugih. Kako ta dva predmeta, ki res nekako nismo jih vajeni v kurikulumu, potekata, izgledata v tem sistemu? Ta dva predmeta smo želeli v resnici zelo poudariti in jo izpostaviti tudi s časom, da imata svoj urnik, tudi pač svoj čas tudi v urniku, kljub temu, da stalno tudi znotraj pouka učitelji skrbijo za to, da v bistvu je osebni razvoj prisoten pri otroku in pa sodelovanje z drugimi. Recimo, da dam en primer, da ne bo tako zelo v zraku, kako recimo učitelj znotraj pouka skrbi za otroka osebni razvoj. Vemo, da se pač med otroki dogajajo recimo lahko različni konflikti, ne? In recimo en otrok v neki točki ne želi sodelovati ali pa ne želi, ne vem, pomagati drugemu otroku, kar je čisto normalno. To je pač otrok je na neki svoji stopni socialnega razvoja. Tudi nam ni vedno v interesu, da bi to počeli. In učitelj si znotraj tega vzame čas za tega otroka, ima čas. Je pa treba poudariti, ne, tle me potem učitelji iz javne šole rečejo, ja, seveda, sam jaz imam 30 otrok, pa sam sem v razredu, ne, treba je poudariti, da je tukaj v razredu 12 do 14 otrok, pa načeloma dva učitelja. Tako da lahko eden spelje proces s tem otrokom, se mu posveti,
Torej, če vidi, da lahko otroku pomaga, da mu na nek način dvigne energijo, da se otrok odpre, da ne, ker kaj se zgodi takrat, ko otrok noče sodelovati ali pa noče deliti stvari z drugimi, načeloma se otrok zapre vase, torej nočem, ne želim, to je moje. In to se največkrat zgodi lahko zaradi padca energije, same po sebi otrok je najbolj banalno žejen, lačen, ne, skratka na ta način. Učitelj se mu posveti in dela z njim. Najprej pogleda, če je mogoče kaj od tega fizičnih dejavnikov, potem ga povpraša, če ga moče kaj skrbi. Če otrok rabi svoj čas, ima svoj kotiček v razredu, kjer se lahko pomiri. Imajo pač otroci si sami zgradijo znotraj razreda en kotiček tak pomiritveni, ki ga pač poimenujejo tudi sami, tam imajo knjigice in tam se lahko pomirijo. Skratka, učitelj si znotraj tega vzame ravno toliko časa za take stvari, kot pa za sam pouk. Poleg tega pa znotraj predmeta, recimo osebni razvoj, je čas popolnoma posvečen, recimo, če rečemo, če govorimo o čustvih, torej dejansko so na urniku ali pa je snov poteka na temo čustev, torej otroci se usedejo, se pogovarjajo, preberejo kakšno zgodbico, kaj so to čustva, kaj narišejo kaj, razmišljajo o tem, od kje prihajajo čustva, zakaj jih imamo, a to kar od nekje pride, ali v bistvu se sami odločimo, da bomo zdaj v enem trenutku jezni, da bomo v enem trenutku slabe volje, a se lahko odločimo tudi drugače, da bi drugače reagirali. To je del recimo pouka znotraj osebnega razvoja, še recimo iskanje svojih lastnih interesov, kaj nam je v življenju všeč, kaj bi radi počeli, ker preveliko krat se dogaja, da imamo sploh mladostnike potem, ki dejansko ne vejo, kaj so njihovi talenti, kaj so njihovi interesi, kaj bi sploh radi v življenju počeli. Znotraj predmeta sodelovanje in spoznavanje drugih in sodelovanje, gre pa za to, da si posebej vzamemo čas za razumevanje različnosti in drugačnosti, se to pride tudi v okviru pouka geografija, pa zgodovina in tako naprej, ampak še posebej recimo dodatne stvari, ne vem, spoznavanje recimo abecede gluhih, znakovnega jezika, pa tako skratka, čim večje širjenje, torej širjenje obzorja otroka, ker dejansko je po mnenju avtorja Donalda Waltersa odraslost, cilj odraslosti, dejansko sposobnost razumevanja in vzpostavljanja odnosov z realnostmi drugih ljudi. Torej najprej se moramo zavedati, da obstajajo različne socialne realnosti, da ljudje drugače sprejemamo svet, da smo različni in da se v bistvu do odraslosti naučimo na nek način razumevati to in tudi vzpostavljati neke odnose. In zato je velik, velik poudarek na tem. Sodelovanje, ne, je pa v okviru teh projektov, ki sem jih že prej omenila, tako da tukaj znotraj. Imate morda kako osebno izkušnjo tega modela poučevanja, da bi nam nekako, če imate, podelili, kako pa to zgleda dejansko v praksi in kako so potem ti otroci, a so kaj drugačni, vem, da vedno radi razlikujemo, ne? Ampak ta vtis, ne, takšnega izobraževanja, kako potem, kakšne so rezultati, no? Učinki? Ja, jaz moram reči, da sem to knjigo prebrala že leta 2002, kot mlada nadobudna psihologinja in takrat sicer so se mi te ideje zdele zelo v redu, ampak nekako si nisem znala predstavljati tega v praksi. Rekla sem, to v praksi ni mogoče, jaz tega ne vidim, to je pač neka, to so neki ideali in ne, meni se zdi, da to ni mogoče. Potem sem pa leta 2008, ko sem imela tudi sama svojega otroka, leto pa pol starega, odšla v Ameriko, smo šli pač z možem, z družinsko in sem tam preživela en mesec in imela možnost ta cel mesec preživeti dejansko skupaj z učitelji, ki poučujejo v tej šoli in skupaj z otroki, ki obiskujejo to šolo in to me je dejansko prepričalo, ker ko vidiš, razlika je zelo očitna. Najprej v tem, da ti otroci resnično z največjim veseljem hodijo v šolo. To je stvar, ki jo zdaj žal tukaj in vsakič me srce boli, ko kaj tacga slišim in vidim, da otroci že recimo že po zaključenem prvem razredu nočejo iti v šolo ali pa po parih mesecih, ne, ko hodijo v šolo, nočejo več iti v šolo. Meni se zdi to katastrofa, da na ta način v bistvu ubijemo ne, željo otrok, naravno željo otrok, potem, da se učijo. Tukaj otroci komi čakajo, da grejo v šolo in dejansko so v tej šoli srečni. Njihova energija, sicer to ne pomeni, da so tiho in umerjeni, ne? To so otroci, ki ravno tako tekajo in kričijo in so srečni in zadovoljni, ampak njihova energija je vedno taka lahka, prijetna, tudi takrat, ko je. Ne? Če pa ni, pa učitelji zelo lepo, ne? To recimo primer, kako je učiteljica v bistvu predšolskih otrok, tam 4 do 5 so bili stari, in mi je rekla, no, zdaj pa gremo ven,
ne, in so pač naj bi šli v nadvorišče in otroci nekako niso je slišali, niso je hoteli slišati in so se naprej igrali, pač neki so se po razredu lovili in ona mi reka še enkrat, gremo ven, ne, in ni bilo odziva z njihove strani. Ona je v trenutku se sezula, je bila žubuta, da gre ven, stekla med njih, se šla njihovo igro, torej se začela z njimi loviti minutko, potem pa pač se enega dotaknila, rekla ti loviš in tekla ven. In v 3 minutah so bili vsi zunaj na igrišču in sploh niso vedeli kdaj. Torej ni bilo tega procesa, pejte, hočem, moramo zdaj v tem trenutku. Nikakršnega stresa učiteljica je takrat ocenila, da bo najlažje te otroke pač speljala ven, če se bo priključila njihove energiji in potem jih pač na ta način pritegnila. Druga razlika, taka najbolj ključna zame, je bila ta v bistvu, kako vzpostavljajo odnose ti otroci. Ne glede na to z mlajšimi, starejšimi, to je, ne, jaz sem recimo videla pred šolo, ko se je otrok star 10 let, usedel zraven učitelja, ki je sedel pred šolo in sta 2 učiteljev, ki sta se pogovarjala, se usedel, je rekel dober dan, prisedel in se začel z njima pogovarjati. Seveda sta se tudi učitelja, ga povabila, ne, prideš zraven in so se oni pogovarjali. Torej ta odnos do odraslih, fantastičen, otroci so samozavestni, znajo vzpostavljati socialne stike brez težav. Tudi z mano, ki sem bila popolna tujka, so takoj vzpostavili kontakt brez težav. Z mlajšimi. To je neverjetno medgeneracijsko sodelovanje. Recimo primer je bil, ko sem bila pač pred trgovino, ki je bila zraven šole in je v bistvu v to trgovino prišel, sem potem v bistvu iz razgovora razbrala mladostnik, mogel je biti star tam okrog 18-19, v bistvu že skoraj na pol odrasel, ki zdaj ni več v tej šoli, ki jo je že zapustil, torej je nekje na univerzi, ampak je takrat prišel pač tja na obisk in je tam prepoznal enega otroka, ki je bil star 10-11, se je igral na igrišču, ga je očitno prepoznal odprej in je prišel do njega in ga je prijel za ramo in rekel, kako si? In on in ta malo je rekel, v redu sem. In pa je rekel, a bova kaj popila, se usedeva, pa se malo pomenuva in poveš, kako si. Si predstavljate takega mladostnika v Sloveniji, ki bi na ta način z željo potem, da pač malo povpraša, kako je. Očitno sta imela nek odnos tudi prej že, ker znotraj teh šol je zelo velik poudarek na medgeneracijskem sodelovanju, kjer recimo starejši otroci pridejo mlajšim brat pravljice recimo, ali pa, ne vem, starejši fantje pri, ne vem, tehničnem pouku izdelujejo peskovnik za recimo predšolske otroke. Tako da se v bistvu stalno povezujejo med sabo in to je, se mi zdi, ena taka kvaliteta, ki jih potem pripelje tudi pa preko teh projektov vseh zunanih, da imajo neizmerne kompetence, socialne kompetence, torej vzpostavljanje stikov, predstavljanje, odnosi, to jim popolnoma, pač ne predstavlja nikakršnih težav in funkcionirajo popolnoma na drugem nivoju. Se pravi, odzivi otrok, sošolcev, medgeneracijsko sodelovanje, dobri povratne informacije, starši, kar en del procentih je navdušen, tudi učitelji, vidimo, da sodelujejo, so navdušeni. Kaj pa ta, bom rekel, višji, širši družbeni kontekst, ne? Ali država, oziroma rečemo tudi izobraževalna politika države, spodbuja tak tip alternativnih šol, a jim to večkrat ni všeč, nekako včasih slišimo, aha, preko medijev, preko šolstva, dejansko mi nadzorujemo ljudi, mislim, jih usmerjamo v neke naše koncepte, ne? Kako pa po vaših izkušnjah zdaj ta prav izobraževalna politika gleda na takšno alternativo? Pač pri politikih oziroma izobraževalna politika v celoti, pri tem pač obstaja predvsem strah, da bo z nastajanjem novih zasebnih šol in alternativnih oblik, da bo v bistvu vedno slabša postajala naša javna šola. Kar v resnici pač je razumljivo. Ne? Mi smo do zdaj poznali samo eno alternativo, to je bila javna šola in zaradi tega se je v bistvu vsa energija vlagala, kolikor se jo je, z strani celotne družbe vlagala samo zgolj v eno šolo. Zdaj, ampak dejansko je tudi politika sveta in Evrope usmerjena v to, da je treba ponuditi različne alternative. In jaz mislim, da trenutna izobraževalna politika je dokaj naklonjena seveda v ustanavljanju različnih alternativ, tudi podpira v bistvu ustanavljanje zasebnih in drugačnih šol in tudi podpira prihajanje oziroma bližanje tovrstnih principov javni šoli.
In tudi naš cilj, ne, moj cilj osebni, ko sem začela razmišljati o tem, ni bil zgolj samo ustanoviti zasebno šolo in se zapreti in reči, mi smo najboljši in to je to, pridite k nam. Ne. Sploh pa ni bil cilj ustanoviti elitno šolo, ne želim si tega, ker bi rada, da bi bila to šola dostopna vsem, dejansko vsem staršem, ne samo tistim, ki si jo lahko privoščijo. Ampak moj dolgoročni cilj znotraj tega je, da bi ta šola postala neke vrste modelna šola prav za učitelje v javni šoli. In zato jaz tudi sama pač izobražujem tiste učitelje, ki želijo v javni šoli po teh principih, ker verjamem, da se da del teh principov pelje tudi v javno šolo, sploh zdaj, ker se tudi javna šola spreminja, je težnja potem, da ne bi bile enote več na 45 minut, da bi se to malo razbremenilo, da so vsaj blok ure, torej ura pa pol, in se že bolj da vse te stvari pripeljati. In tisti učitelji, ki so sposobni te principe do te globine razumeti in jih tudi izpeljati, lahko to tudi v javni šoli delajo. Tako da je odprta, tudi naša šolska politika je odprta za to in jaz upam, da dolgoročno gledano ne bo zgolj pač obstajala naša šola, ampak torej šola vzgoje za življenje, ampak da bojo ti principi prišli tudi v našo javno šolo in bo resnično dostopni vsem. Okay. Kje pa smo trenutno v Sloveniji, praktično, konkretno, do kam smo prišli, smo se kje ustavili, kateri so recimo glavni izzivi, da pa ta alternativni model poučevanja vzgoje za življenje ne zaživi do konca? Kje smo trenutno? No? Ja, glavni izziv je vedno potem so finance na koncu. Ne? Tako da zdaj trenutno nam je uspelo, da bomo resnično septembra štartali z eno skupino otrok, starosti od 4 do 6, kjer bomo, v bistvu to je ta kombinirana skupina, ena od značilnosti tega sistema je tudi ta, da skupine niso heterogene po starosti, ampak da so, mislim, homogene po starosti, ampak da so heterogene, torej različne starosti otrok skupaj in da se oceni predvsem skupinsko dinamiko otrok, torej kako otroci skupaj pašejo in se jih na ta način skupaj združi. Torej, to nam bo uspelo, ker nas gosti en zasebni vrtec, v Ljubljani in bomo z veseljem tam v bistvu štartali na ta način, tako da to je res velik, velik napredek znotraj celotnega tega našega projekta. Glede na to smo 2 leti začeli, torej z izobraževanjem, z v bistvu iskanjem staršev, ki bi bili pripravljeni svoje otroke na ta način poučevati in bomo, jaz verjamem, da nam bo zdaj lažje v bodoče tudi z vidika financ, z vidika sponzorstv in tako naprej, ker bo seveda ljudje lahko prišli pogledati, ne? Ker glavni del vsakega projekta takega, da zaživi, je to, da lahko človek pride pogledati, pa da resnično začuti, kaj pomeni ustrezna energija v razredu, kaj pomeni ustrezna podpora otrokovega celostnega razvoja, tako da lahko to dejansko vidi v praksi. Naš cilj pa je torej v bližnji prihodnosti, jaz upam, da že za naslednje šolsko leto, če ne, potem pa dejansko čez 2 šolski leti, da bi bil ta program tudi javno priznan, torej kot program pač sicer zasebne šole, ampak kot priznan program strani Ministrstva za šolstvo, kar seveda pomeni tudi delno finančno podporo, s tem, da za nas ni, mislim, seveda finančna podpora je pomembna, ampak ni glavno to, zaradi česar bi želeli to podporo, glavno je to, da potem otrokom ni treba delati izpitov konec šolskega leta, ker pač naša zakonodaja sicer dovoljuje otrokom šolanje na domu, recimo v tej obliki, ne? Vendar potem morajo otroci konec šolskega leta upravljati razredni izpit, pri seveda na matični šoli, tam, kjer so dejansko vpisani, kar sicer za prva triada ni tako zelo zahtevna stvar, ker ga otroci upravljajo, mislim, da samo iz 2 predmetov, matematika, slovenščina, ampak kasneje potem to postane zahtevno. Tako da naš cilj torej je, da bi pač bil program priznan, tako kot recimo program Valdorske osnovne šole ali pa Montessori osnovne šole. Jaz imam še ogromno vprašanj od osnovnih principov organizacije pouka ocenjevanja, ampak čas se nam počasi izteka. Bom pa eno vprašanje za konec postavil, ki se mi zdi pa mogoče med pomembnejšimi. Ne? Kaj pa vas osebno navdihuje kot profesorico, učiteljico, kot raziskovalko pedagoških znanosti, da se takšna stvar pripelje v Slovenijo? Kaj vas žene? Kaj je tist vaš osebni učiteljski navdih do otrok, do součiteljev, do države? Tako bom rekla, največja moja osebna motivacija je moj sin, ki začne v bistvu naslednje šolsko leto tudi obiskovati šolo. In moram priznati zelo odkrito, da glede na to, da je to zelo, zelo
naporen projekt, ne tako zelo enostaven projekt, najverjetneje, če ne bi imela svojega lastnega sina, se ne bi tako zelo angažirala v tem sistemu, mislim, v tem projektu. Je pa dejstvo, da ko sem jaz osebno spoznala te otroke, ki so po teh principih vzgajani, so me tako zelo navdušili in navdahnili, da sem enostavno začutila, da je nujno potrebno, da se to razširi, da se to prepelje tudi v Evropo, kljub temu, da v Italiji je tudi en center, kjer v bistvu na ta način zdaj to živi, ampak druge po Evropi tega ni v tej obliki. In nekako sem začutila kot neke vrste poslanstvo, da to v tej obliki razširim. Tega učiteljskega dela zaenkrat, če nisem začutila, da bi sama tudi stopila v razred, mogoče nekoč bom, ampak sebe vidim predvsem v navdihovanju resnično učiteljev in staršev, da spoznajo te principe, da ne vem, grejo, odidejo v Ameriko, pa začutijo, kot to zgleda, ali pa v Italijo in dejansko poskušamo spremeniti naš šolski sistem ali pa nasplošno vse šolske sisteme, ker resnično verjamem, da je to šolski sistem za bodočnost. Super. Izkušnja navdiha, mislim, da je res tista, ki spreminja življenje. Ja. Doktor Tina Rutar Leba, najlepša hvala za obisk v studiju. Hvala za povabilo. Za konec pa en citat, ki je tudi meni osebno zelo blizu, od gospoda Williama A. Warda, in sicer pravi takole. Povprečni učitelj pripoveduje. Dober učitelj razlaga. Nadpovprečni učitelj demonstrira in izjemen učitelj navdihuje. Hvala lepa za pozornost in nasvidenje.